Dobro, hvala za besedo. Najprej lep pozdrav vsem skupaj, tudi moje strani. Vem, da vam ni lahko cel dan biti v dvorani, pridno poslušati, tako da za na koncu so vam dali še nagrado mene za nočno moro. Tako da, če bom predolg, začnite malo mahati, da zaključim. Zdaj, ko sem razmišljal, kaj izbrati za samo temo predavanja, glede na to, da je seminar za namenjen mlajšim kategorijam, sem se nekako odločil, da bi eno od najbolj osnovnih stvari predstavil, kako jaz gledam te stvari, in to je spacing v napadu, če hočete po slovensko, razpored igralcev in njihovo sodelovanje med sabo. To je neka, kar se mene tiče, osnova samega napada. In to tako pri mlajših, kot tudi pri kasneje članskih ekipah. Jaz vam bom predstavil, še enkrat ponavljam, te moje poglede na to, kako jaz treniram, jasno pa, da to ni edini način. In bi vam tudi brkat same vaje in vse skupaj želel dati sam neke ideje, da vi sami razmišljate o tej stvari. Predstavil bom tudi nekaj vaj, s katerimi jaz to treniram, rad bi pa podaril, da same vaje niso ključne, važen je način, kako treniramo, zakaj se to trenira, se pravi namen, da se točno ve, in intenziteta. Se pravi, vaje še enkrat niso najbolj važna stvar. Izberete si jih lahko, kar hočete tudi sami. Kar se tiče, začel bom v bistvu s temi vajami, potem bi pa prišel na koncu tudi na pet, na nič neke napade bi predstavil, ker mislim, da so lih v teh starostnih kategorijah najbolj primerni, po mojem mnenju, kjer tudi igralcem date veliko možnosti za individualno dokazovanje v smislu igre ena na ena, kreacije in svobode v igri. Moje mnenje je tako, da v zadnjem času tako ali tako, predvsem trenerji, preveč usmerjamo igralce v te neke akcije in da jim jemljamo svobodo v sami igri. Vemo pa, da po drugi strani, da je najtežji, tudi kasneje potem v članski kategoriji, igrati proti ekipam, ki imajo dobre posameznike, težje jih je skautirati in bistveno težje braniti. Recimo en primer iz nedavne preteklosti, recimo Dejan Bodiroga. On je vse ustvaril iz igre ena na ena na vrhu, recimo, če se spomnite, tega je zdaj vse manj te igre. In mislim, da vsaj v mlajših starostnih kategorijah moramo dati več podarka te igre ena na ena. Zakaj govorimo o tej igri? Zato, ker je igra ena na ena osnova za vse, kar bom jaz govoril. Se pravi, ne pomaga nam noben dober spacing, noben dober razpored, če nimamo mi igralca, ki je v osnovi sposoben narediti neko prednost v sami igri proti svojemu obrambnemu igralcu in vezati pomoč na sebe. Jasno pa, da potem morajo ostali pa ga spremljati in mu v bistvu pomagati in odpirati podaj. Jaz recimo v mojih ekipah sem najbolj alergičen, recimo, da gre nek igralec na prodora in pride v situacijo, kjer nima rešitve. Kaj se zgodi? Igralci in tribune in še kdo bojo hitro rekli, ta igra za sebe, lega indijanca, ta ne igra. Igra po svoje. Ne, narob. Prvo gledam vse ostale štiri igralce, a so oni naredili svoje, pa mu odprli recimo pod linijo podaj in naredili svoj posel. Šele na koncu temu igralcu, če je res izbral neprimeren trenutek za prodor oziroma napad, pač se mu pove, kar mu gre. Zakaj? Ker če ne, se nam zgodi, da jasno, igralci so pametni, hitro preračunajo,
In zakaj bi se oni izpostavljali, da ga bo trener potem grajal in tako naprej, raj se skrije, ne napada in potem imamo velik problem, ker nobeden od igralcev več noče napadati in ustvarjati neke prednosti. Tako da, moj predlog je vedno najprej vse ostale štiri, da naredijo svoj posel šele na to temu igralcu, ki je probal nekaj skrirati in ustvariti prednost. Pa bi kar, da namo preveč zgubljali besed, začel z nekimi čisto osnovnimi vajami 2:0, ki jih jaz recimo delam tudi za ogrevanje. Veliko teh vaj, ki jih bomo danes predstavil, jih delam za ogrevanje, zato da ne zgubljam potem časa v samem treningu za ostale stvari. Tako da bi prosil 6 igralcev, bekov, recimo, da gremo tle dol na to stran pod koš. Po pari greste v širini rakete, mogoče en korak širše. Vsak par eno žogo, ajde. Čist najbolj osnovna vaja. Ti si tle. Ti si tam tako. En proti drugemu delate, se pravi, ti začneš triple trap, tako, dribling, križni korak recimo, to pač, to so že druge stvari, dribling, ti se pomakneš v širino z njim istočasno, podaja, istočasno, kaj si sprejel, takoj napadaš v drugo stran proti njemu in tako delate celo dolžino. Ok, se pravi, en dribling, pas. Da ne bom kasneje izgubljal besed s tem, pri teh vajah spacinga vedno se trenira zraven tudi različne načine, podaj, ne vem, direktno iz driblinga, z obema rokama, z eno roko, iz obtla, z obrata in tako naprej. To bomo pol lahko tudi kasneje še sitr nekaj povedali, ampak biti pozoren tudi na te stvari. Spravo, osnovna, cela dolžina, 2:0, dribling proti igralcu in držanje razporeda med seboj. Ok? Ajde. Probite podajati direktno iz driblinga, ajde, z zunanjo roko, tako. Ajde, kar greste naslednja dva. Kar greste, ajde. Ok. Sami ste videli, se pravi, zredno pomembno je, kako igralec sprejme žogo, kako naredi prehod v dribling. In te stvari se morajo vse tle zraven delati, popravljati. Poanta cele vaje je pa še enkrat dribling in pas pa držanje razporeda med sabo. Ok, gremo isto s tem, da zdaj lahko igral z žogo napada obe smeri, ali proti njemu, ali stran od njega. Ti ga moraš pa posledično spremljati, da ima ta skozi enak razpored med vama, v redu? Ajde. En dribling smo rekli. Evo, se pravi, bodite pozorni na podaje, morajo biti podaje močne, hitre in ko spremljate svojega igralca žogo, morate biti nizko v preži, ne na stegnenih nogah. Ok. V redu, da ne bomo zdaj izgubljali časa pri tem, da predstavimo še druge stvari. Gremo naprej, pa ista vaja, ki je bila zdaj, s tem, da lahko koristite, še vključite še dva driblinga. Se pravi, menjamo en dribling, dva driblinga. V kjer okol smer? Jasno. Koristi zdaj različne načine podaj. Ne vem, driblaš, pa z obrata podajaš. Iz skoka, vse. Ok? Ajde. Ne letat na pamet. Čakaj njegovo reakcijo, njegovo napad in potem ti odreagiraš. Dobro, gremo to še enkrat, s tem, da to ni treba hiteti, vzemite si čas, delite pravilno, nizko vpreži, še enkrat sem rekel prej, spremljajte se igralca, ki ima žogo, ki napada. Ajde. Spusti se v nogah, roke proti žogi skozi usmerjene. Ajde.
Ne napadaj na mestu z driblinga, moraš dribling koristiti, ko usvajaš prostor. Ok, prejdite počas na to stran. Spravo, to je čist najbolj osnovna vaja, kjer, prijte fajnice sem na to stran, kjer treniramo, se pravi še enkrat, spacing, prehode v dribling, podaje, vse osnovne elementarne stvari v košarki. Prijte tle sem izpod koša. Druga vaja, ki jo spet kar precejkrat koristim za ogrevanje, na eni strani igra od žogo, par na spotni strani v kornerju, ok, ti imaš žogo. Driblaš žogo počasi do sredine, gremo. Počasi, ti ga spremljaš isto čas. Tako. Prijete do sredine, podaja, podaš njemu in gre sta na ta koš počas, na ta koš. Podaja nazaj, s tem, da gre sta malo ožje se postavita potem. Se pravi, ti greš diagonalno malo proti sredini in ti isto. Dubu si povratno podajo, naskok, triple trap, to je osnova vedno, ne bom podaril. In zdaj napadaš, križni korak, dribling, pas. Ti dobiš žogo, šut, v redu? Ajde. Vi kar greste, naslednji, ajde. Dobro, stop. Pej nazaj. Prav, še enkrat. Triple trap. Dribling proti njemu, če gre proti tebi, ti slide po perimetru, ne noter, trojki, močna podaja, dvigni se v šut. Vedno podaja direktno, kar iz driblinga, z eno roko. V redu? Če gre stran od tebe, pej nazaj. Da bo jasno. Pej nazaj v širino, tako, kot sem rekel, da morata biti. Ajde, širina ene podaje. Čakaj. Predmo bliži. Ok. Zdaj napada kontra stran od tebe, en dribling, ti takoj, spet ne noter, v širini po trojki, pas, šut. V redu. Ok, pa da ne bomo spet zgubljali časa, gremo naprej, isto delate, s tem, da zdaj prijeta gor, prvi napade, en dribling, pas. Ta, isto napade še enkrat z driblingom, pas, šut. V redu, ajde. Triple trap, zastani za trenutek na mesto, pas in zdaj šutiraj, ajde. Tako. Čim si dal žogo, potegni se nazaj ven na trojko. Tako je, potegni se nazaj v širino, samo razširi, ajde. Skok. Ajmo, kar gremo, dokler reči. Brez driblinga tam vmes, samo dve podaje, ajde. Vrni se nazaj na trojko. Stop. Vrni nazaj. Pej, žem žogu. Tle si. Ti si v širini. Dribling proti njemu. Direktna podaja iz vodenja. Potegni se nazaj na trojko, ne stran. Tle stoj, tle. In zdaj čakaš njegovo reakcijo. Ajde, zadribli proti meni, greš tja. Zadriblaš na out, greš za njim. Okay. Ne na pamet, ne nazaj se šir tako, ampak dal si pas, sam potegni se ven na trojko in čaki. Ajde. Tako. V redu, dobro, ok. Gremo isto, ajde, gremo počas. Prije ta dve podaji, vse isto, v vodi isti, ajde, priješ tam. Ok, ti napadaš z enim driblingom, en dribling, pas, ajde. Tako. Ta igravc, drugi igravc, zdaj zahteva mesto od njega, da dela obvezno dva, napad, proti košu napada svojega obrambnega igralca obvezno z dvemi driblingi. Izredno važna stvar je, da igralec, tudi kasneje po vseh vajah, gre na koš, ne da to, da vštiži, da bi predal
obrambi jasno sliko, da boš podajal žogo. Ne, ta igralec mora narediti prodor, kada bo šel na koš, da zaključi. Prav. In šele potem, ko si ti naredil res dva močna driblinga, naredil vse, da probaš zaključiti, šele takrat potem podajaš. Jaz načeloma zagovarjam naskok na dve nogi in močen pas iznad glave zunanjemu igralcu. V redu? Ajde, probajmo to zdaj. Ajmo naslednji, ajde. Drži razpored. Stop. Stop, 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 stop. Pej nazaj. Pej ti tja gor. Prav, če ta igralec gre na out, ne moraš iti tja na drugo stran, ampak greš za njim, da mu odpiraš podajo. Ajde, prodor. Iznad glave pas. Tako, ajde. Ajde naslednji. Dobro, ok. Spravo dve vaji izredno velikrat koristim na ogrevanju. Spravo, to ne samo pri mlajših kategorijah, enako pri članih. Ok, gremo zdaj na sredino. Greš tle na sredino žogo, ti si tam na strani brez žoga. Ok, zadriblaš istočasno, ko on začne, ti tečeš proti 45 stopinom. Priješ načeloma pet za kontra roko, kjer je on, se pravi z levo roko dribli. Z levo roko dribli, narediš menjavo na 6.75, kjer okol, in zdaj napadi. En dribling, pas, ti se pomakni, spremeš žogo šut. Ajde. Menjava, dvigni glavo, izvodenje. Tako, poštarte žogo, gremo naslednji, ajde. Izvodenja podaja, ajde. Stop, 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 daj mi žogo. Vi delate menjavo, pa podate. Ne, jaz delam menjavo, napadem, usvobodim prostor in dam pas. Zakaj? Ker bo obramba tega igralca, recimo pet, počas. Jaz sem obrambni igralec od njega, odprta postavitev in ti zdaj napadaš, jaz fintiram pomoč, ti mu daš žogo. Ajde. Ok. Dobro, to je, ok. Zdaj je isto, samo da napadaš kontra stran. Se pravi, greš stran od njega, ti za njim. V redu, vse smo delali prej isto, samo malo drugačno postavite. Ajde. Napade je v globino, ne po trojki, tam te ne bo noben pomagal. Dobro. In spet zdaj kombiniramo. Pravo, začeli smo z enim driblingom, z osvajanjem prostora, gremo na dva driblinga. Okay. V eno ali drugo stran napada z dvema driblingoma in podajaš njemu. Ti se moraš zdaj, čim on gre bolj globoko na prodor, bolj se pomakneš. V redu. Ajde. Dobro. Ok, mislim, da ste videli v osnovi, kaj želimo, sama izvedba je pa vprašljiva. Ok, gremo počas. Isto stvar, dribla žogo. Zdaj pa nočemo, da ta igralec takoj napada, ampak želimo, da bo prvo šla podaja in bo ta napadal. Ok, če samo odrežu vse. Greš noter, ti zastaneš malo na trici in z V-kat odkrivanje
spremeš žogo. Prva stvar, triple trap, obvezen. Okay. Prvo pogled na koš, postavi šut. Naslednja stvar, za me je izredno pomembna, detajl, mogoče ta igravc, čim je podal žogo, ne sme ostati na istem mestu, ampak jaz vedno zahtevam, da naredi korak stran od žoge. Zakaj? Vemo, da vse, ali pa večina dobrih obramb, takoj po podanji žogi odskoči in pomaga. In s tem, da je ta naredil korak stran, ima že v osnovi boljši spacing za napadanje. V redu. Dobil si žogo, napadaš. Obvezno s dvema driblingoma, eno ali drugo stran, pas, šut. V redu? Ajde. Ajde, VKT odkrivanje. Gremo. Ajde. Dej nogo pred obramnega igralca, zagradi se, ajde. Ajde, pridi na mene. Dribli. Počas. Pejdi v kontakt, spodno nogo pred moje obe, tako in se odpri ven, ok? In zdaj napadi, ajde. Ajmo še. Naredi po podanji žoge korak stran od žoge, ajde. Ne hitet, pravilno izvaja, ajde. Daš pas, korak stran, in zdaj napadaš, za njim spremljaš, tako. Dobro. Ok. Greš isto. Jaz te malo zamenjam samo. Pajdi. Greš tja. Nazavodeš na 6.75, jaz se odprem. Daš mi pas. Isto prvo. Postavim prvo šut. Triple trap situacija. Potem pa z žogo zadribljam nazaj. Se pravi, kaj hočem? Hočem, da igralce pripravim, tako kot v igri, na tekmi, v situacijo je ena na ena izolacija. Prav z driblingom nazaj, da si pripravil prostor, da se uspe pripraviti za napad proti obramnemu igralcu iz vodenja. Prav bilo z finto, s telesom, z menjavo, karkoli, da napada iz driblinga. V redu? Ne z mesta, ampak z driblinga. V redu? Ajde. Zaključek je isti kot prej. Prav, napadamo dva driblinga, spremljanje in šut. Ajde. Ne tok, samo korak stran od žoge. Samo korak, ne mi zdaj iti, da si dve podaje stran umakne. To, dovolj. Napadaš, ajde. Korak stran, tako i zdaj spremljaj. Roke proti žogi, nisko upreži, tako. Dobro. Ok. Naslednja stvar, jaz osebno jo sicer ne prakticiram, ker mislim, da je kontra temu, kar potem prihaja v igri, nekateri jo pač koristijo in bom pač tudi pokazal. Zadribli, isto, ti greš, krivanje. Vekat, priješ ven, pas, ok. Napadaš na out, dva driblinga in eni zdaj trenirajo tudi 2-0, to recimo, da je ta igravc gre že tle v korner, močen pas izpod koša, šut. Še enkrat, jaz tega ne delam 2-0. Je pa opcija. Ajde, naredite ene dvakrat. Bod na sredin.
Tako, daš pas in ona pada, greš v korner. Močen pas, šut, ajde. Dobro, ok, pa zdaj na drugo stran, ti si na tej strani. Okay. Isto, driblamo, ti driblaš žogo, ti ga spremljaš na 45 stopinj, tle tako. Situacija, ki jo imamo zdaj, nista, se pravi, zdaj imamo igralca udaljena na dve podaje, kar je, kar se mene tiče, velika razlika. Se pravi, ta igralec, zdaj, ko bo naredil menjavo in napadal v sredino, eno ima dvem driblingi, stop, vidiš. Ta igralec ne sme iti stran od žoge oziroma od igralca, ampak ker je podaj, ker je umaknen od tega igralca, ki napada žogo dve podaje, gre proti žogi. Proti žogi, se razum, to je sprememba. Se pravi, moj princip je vedno, ena podaja stran spremlja žogo, dve podaje stran, proti žogi, da odpreš linijo podaje za šut. Smo razumeli, kaj želim? Ti narediš menjavo, napade z dvema driblingoma, ti odpreš podajo proti njemu in šutiraš. V redu. Tako. Ajde. In to zdaj kjerkoli, krilo, kapca na vrhu, vse situacije, kjer je igralec umaknem dve podaje, gre proti žogi. Jasno, če je omestna pozicija, prosta. Če je pa ona, ne moreš, gre stran od žogi. Napade v globino, pod koš, v sredino rakete, napade centra, ajde, i pol podaja. Bolj globoko napade, ajde. Dobro, ok, se pravi, to je opcija, če gre v prodor v sredino, pet sem. Drug primer, stani tle, stani tam na mestu. Če on napade na out, jasno, da ta igralec odpira, podajo v korner, to smo že tudi prej videli, samo iz tistega, ki smo delali eno podajo stran, sem govoril, da jaz neke opcije ne koristim, in tle šut. Ti se pripraviš triple trap situacijo po podani žogi, ta igralec, za njega zdaj ni konc, ki je podal žog. Ampak, zastane tle pod košami in zdaj spremlja, kaj naredi ta igralec. Zadriblje v sredino. Če gre v sredino, nadaljujem gibanje proti občenli liniji, proti kornerju in vedno odprem eno podajo. V primeru, da zadriblaš proti čelni liniji, na out, ti si bil tle, si mu podal žogo, zadribli na out, malo si zastavil, takoj odpiram podajo nazaj ven in šutiram po podani žogi. V redu, ajde, probamo to. Stop. Spravo, on je šel v sredino, ti odpiraš podajo naprej v korner. Ajde. Ajmo, naslednji. Stop. Dobar, fantje, ajde. Ni toliko težko to. Ajde, prid. Stop, počas. Tle ti malo za trenutek zastani, naredi eno finto, lahko zadriblaš finta s telesem, recimo. Ajde, finta s telesem, počas. En močen dribling, dva močna driblinga, močna podaja, evo, tle. Ti se pripraviš in ti ga čakaš, evo, ajde, zadriblji zdaj, napadi, evo, gre, takoj nazaj, če je na linji. V sredino greš recimo tja gor na elbow zadriblaš, on se odpira v korner, ajde. Ne hitet. Ne širi, čakaj pod košem, njegovo reakcijo, ajde.
Stop, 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 stop. Drugi, drugi primjer, gdje mi žogo? Jesam pit u korner. Jesam dao pas. Ne grem ven. Zastani, tle se skriji za obrambo. Zaskriji se, evo, ti zadnje pas. Jesam nadaljujem. Neće nazaj hoditi u mjesto. Ajde. Ajmo na slijedni. Pas, zastani. I zdaj spremljaju korner. Tako, moća, pa raširi se na trico, ajde. Ajmo na slijedni. Dobro, jasno da potem dodamo, ni to zdaj konc po te podaji, lahko spet ponovno zabadanje, spremljanje in ne vem, zahtevamo dvakrat, trikrat, štirikrat napadanje od igralcev, dober spacing in potem zaključek. Ajde, gremo zdaj 3-0. Sam postavljaj se zadnji bek, pa tle, ti v sredino, žogo imamo v sredini, ajde, dve žogi. Tle si, ok, ti si brez žog. Ok, zadribla žogo, vidva ga spremljata pri strani, gremo isto. Prav prva opcija, ki jo koristim, je gresta noter, vekat, odkrivanje, tako smo zdaj. Druga opcija ima ta možnost, da križata. Pa da ne zgubljamo časa, bomo delali vekat, tako kot smo do zdaj, odpiranje podaj. V redu. Ok, narediš menjavo, daš pas v eno stran iz driblinga, tako pas, ok, stop. Prvo, začnem vedno z napadanjem z enim driblingom. Spravim, en dribling, spacing, pas, pas, recimo. Okay. Lahko tudi jasno ti narediš dribling pa pas. Vračanje na isto mesto nazaj samo razširi. Spravim, ne otekate, če se napadate z enim driblingom, v štartu jaz nikoli ne delam z otekanjem, ampak z vračanjem na isto mesto. In spet parkrat napademo, zaključimo šutom. V redu. Ajde, probimo to. Napada. Pas. Pas. Ajde, napade ti zdaj. En dribling. Koristi isto ti dribling. Ajde, umestni igralec. Koristi dribling. Napade. Stop. Koristi dribling. Dajmo žogo. Prav, vsi trije igralci lahko napade. Dal si mi pa... Tako. Evo, jaz naredim dribling, zabadam. Ti spremljaš. Pas, evo, pomaknem se nazaj ven, on zdaj napada pred meni, grem v spacing, dobim žogo, napadam in tako naprej. V redu, ajde, vekat, ajde. Dobro. Ok, gremo dalje, ajde, prid nazaj. Ali pa pejte kar naslednja trojka. Ajde, pejte. Pas, dobro, ok. Spustimo zdaj ta ponavljanje z enim driblingom. V osnovi smo pokazali, kaj želimo. Napadamo z dvema driblingom. Spet, izredno pomembna stvar, toliko sem prej govoril, da napadamo maksimalno proti košu. Recimo, da gre on na out. Osnovna stvar, ti v korner odpiraš podajo, ti odpiraš v podaljšek rakete, imamo prto eno podajo, drugo podajo, pas. Šut, oziroma začenjamo za ekstra podajo, se pravi, čim je šla podaja, dvini se gor, odprimo podajo, ekstra podaja, šut. Okay. Drugi primer, tretja. Če si šel v sredino, en dribling, dva driblinga, če napada s dvima driblingom, prideš bolj globoko, pas. Enemu ali drugemu nima, ni pomembno, ekstra podaja, šut. V redu? Ajde, gremo. Ekstra pas, ajde. Daš še eno podajo naprej, on šutira. Ajde naslednji.
Aj. Makni se pol, ajde. Gremo. Tako, šut, ajde. Ajde dalje. Prodor na out, prodor na out. Tako. Dobro, bravo. Stop, e primio, bravo. Izdej, se pravo. Ti ćeš šla podaja, si malo, koji enkad šla podaja, prej čakaš tam, preš malo podaja. I zdaj ti spet čakaš, isti primjer koji smo imeli prej u 2-0. Če on gre u prodor u sredino, dva driblinga, greš naprej u korner, ti raširaš. Prodor na out, ajde, pet nazaj u sredinu rakete, podanje žogi, čakaš njegovu reakciju. Prodor na out, raširi nazaj, ti odpreš sam podaja. Ajde zdaj da dvakrat, trikrat zabodemo, kdor kol od vas, s dvema driblingoma im podajo ven. Ok? Ajde. Tako, močna poda. Greš nazaj, ti sem, tako. Dalje, še zabadi. Pas, naprej. Stop. Pet les na prodor. Ti si v kornerju. Potem, kaj si bil. Prodor, dal si pas. Dal si pas. Preteč, evo, preteč. Bil si globoko. Ne vračaj se nazaj, če si koristil dva driblinga. Preteč. Dvigni se ti gor. Dvigni se ti gor. Napadej, kam boš napadal? Ajde, en out. Ti si u korneru, ti si tle. Eto, ajde, gremo na slijed. Tako. E, bravo. Tako, dalje. Korner. Stop. Pena za tja. On gre prodor na out. Dajmo žogo. Čas. Pena za ven. On gre na out. Na prodor. Tle mora vedno imeti igralca za odprto podajo. Vi mu morate podajati, da pride vedno v situacijo, kjer ima rešitev, če ne more na koš. Ti si tam. In šele, ko podaja žoga leti, prije sem. Okay? Pa spet zabadaš. Ajde. Dobro, zaključi. Ajde naslednji. Stop, pej nazaj. Dajmo žogo. Kaj si naredil? Ne, dobil si žogo. Dajmo žogo. Kaj si naredil? Ajde. En dribling, dva driblinga. Pas. Evo, imaš možnost, če gre on na out, na prodor, pretekaš na drugo stran. Če bi šel tja na drugo stran, greš nazaj ven. Ajde. Naslednja trojka. Stop. Pej nazaj. Ajde ti tja. Ti si bil tle. Dobro. Dej žogo njemu. Kje si bil? Tako. On ima žogo. Žoga leti. Pas. Kam moraš iti? Tja, ajde, ti si stal na mestu. Greš tja. In zdaj čakaš njegovo, da imaš ekstra pas odprt. Ajde, napadaj. Preteči na drugo stran. Dva driblinga zabadaš, preteči na drugo stran. Ajde. Za žogo. Dobro, ok. Upam, da smo ujeli, kaj želimo. Se pravi, možnost večkratnih zabadanj, dobrega spacinga in podaj ven. Vključimo enega visoga gravca. Ajde, četvorko. Prav, za beke vse isto, priti sem na sredino. Se pravi, zadriblaš, imamo zdaj situacijo 4-0, samo. Podpiranje podaje, ti ta cajc tečeš in gremo, evo, na stran žoge po globini. Ok, pas njemu. V redu.
Ko si dal žogo dol, moj princip je, da vedno grem v neko gibanje. Se pravi, nočem, da ta igralec ostane na mestu. Prav, ali skrinavej, pejd nazaj, tle greš, ti dobil si blokado, greš ti, recimo, daš pas, pejd na dol pol pozicijo, tako, tle bodi. Podaja, prenos, tako, ostani tle. In zdaj, recimo, zabadaš, v redu? Zabadaš in vi spremljate. Če všel na avt, greš v sredino rakete, ti odpreš podajo, tako kot si prej, ti odpreš podajo v korner. Drugi primer, pet ja nazaj. Na 45 stopin pet. Tja ti center podal žogo. Pa je kontrasmer, on gre proti sredini, ti greš na avt, bolj v raketo zabodi, vidva se razporedita. V redu. Ajde, probajmo to narediti. Pet, še ena četvorka k naslednji ekipi, ajde. Ajde. Prenesi žogo. Može to, ok. Stop, vrni žogo. Aj, te situacije še nismo prišli skozi zdaj. Pejca. Se pravi, če gre pas oziroma prodor z vrha, pejc na kontrastran. On gre prodor na, proti kontrastrani, ti ga odpiraš, ti tja, ti za njega gor. Ajde, pejc proti njemen. Se pravi, žoga na vrhu. Pejc prodor proti njemu, za igravcem, na to stran se skriješ in iščeš, odpiraš podajo. V redu? Ti gor, ti v korner. Ajde. Ajde naslednji. Spusti žogo četvorki notar ali pa petici v globino. Stop. Daj žogo tja. Pecam. Pas. Smo rekli. Blok, sprotna blokada. Sprotna blokada. Pas, ali sem, tja, kamorkoli, recimo, da si dal žogo gor. Prenos žoge in zabadej. Ajde, zabadej zdaj. Prodor. Spremlje. Tako. Ajde, šut. Ajmo naslednji. Probajte to osnovno stvar pokazati zdaj. Ajde. V korner. Ajde, odpri podajo v korner. Ajde, naredi, še enkrat prodor. Tako. Lahko spet zabadaš, ajde, ne stati na mestu, samo pa nadaljuj, ajde. Dobro, zaključi, ajde. Ajde, naslednji. Skrina vej, prenos žoge. Stop. Daj žogo gor. Pricam. Ajde, ne bomo preveč kazali, bomo bolj govorili. Ajde, se pravi, pas, ti si na nasprotni strani, smo rekli, opcija prva, dribling na out, ti v sredino rakete, ti tja, imamo tri podaje odprta, prva, druga, tretja. Daj pas nekom. V redu, njemu si dal žogo. Kam boš napadal? Evo, može, v sredini. Pomakni se na drugo stran dol na low post, zabadi v sredino, ti ga spremlji, odpiraš mu podajo ven, ti greš za hrbet, v korner. On je imel žogo, ti se umakne stran od žoge in ko gre prodor proti tebi, se skrije za svojega obrambnega igralca in spremljaš. Ok, ajde. Daj naredi to. Dvigni se gor. Dobro, ajde. Pas, spusti dol, skrinavej, prenesi žogo na drugo stran, zabadi. Tako, spremlji, ajde. Lahko zaključi, ajde, enkrat zabodite, zaključi. Dozbo, ajde. Ajmo. Dobro.
Ok. Zdaj žogo na 45 stopinj. Ajde. Center dol na low post. Ok, pas. Recimo, da si šel v screen, avej. Pas. Kaj se zgodi, če ta igralec napade po globini v prodor? Se pravi, prvo, kar je, dejstvo je, da je tle, ta igralec njemu zapira malo to linijo prodora. Zelo pogosta situacija je prvo, če ta igralec išče žogo, da obramba stoji 3/4, od trenerji ponavad zagovarjamo, njemu dati lahke podaje po globini. Prvo, kar je, njegova naloga je naj bo, da mene zagradi, zakleni me in gdaj zagradi mi se to nogo nazaj, tako. Da narediš njemu prostor, da gre na prodor, na out do konca. Se pravi, naredi mu prosto igrišče za prosto pot. Jedini zdaj, ki lahko pomaga, je igralec s kontra strani, imamo odprto podajo tja. Ok, to je en primer. Drug primer, da ga on ni uspel zakleniti, prodor na out, imamo več opcij. Če je ta igralec, šuter, ga pomaknemo lahko tle gore, evo, odpre podajo, prva, ti lahko greš na kontra stran, ti v korner, imamo spet tri podaje odprte. Ta igralec ni šuter. Pejte, prodor, ti si pomaknem tam. Ok, grem. Pejte, grem samo v sredino rakete, iščem žogo, ti odpiraš podajo tja in ti v korner. So opcije, če gremo na prodor, strani, kjer je centar. Imeli smo prej prodore strani kontra strano centra. Ajde, probite zdaj to malo koristiti. Prodor. Ajde, naslednji. Tako. E, zdaj nadaljuj. Nadaljuj prodor. Kam bo šel? Na out. Ti nazaj tja, ti v sredinu rakete, ti odpiraš podajo. Ajde, samo makri. Spremljaj. Evo, on je šel tja, ti preš podajo tle noter. Išči žogo proti roke, proti žogi. Proti žogi. Obe roki. E, tako. Spremljaš. Ajde, pas. Zaključi. Ajde. Ajmo naprej. Dobro. Ok. Še ne par opcij, da je žogo sem. Kaj koristim jaz, oziroma kakšne so opcije? Dovolj sta sam dva igravca, ajde. Lahko se ostali omakniti. Ko gre žoga dol po globini? Spravo, dal sem pas. Pet sem mislim, ti. Prvo opcijo smo povedali, kaj jo koristimo lahko. Screen away. Kaj je tle problematično, da je to blokada back-back, ki jo ponavadi obrambe prevzemajo. Pet, blok, se pravi stop. Glavna naloga je, da ta igralec, ki postavlja blok, postavi blok stran, ne na obrambnega igralca, ampak en meter recimo prej. Zakaj? Pejzeti. In jaz, on gre ven, jaz zamujam in ti se odvajaš prej noter. Evo, tle noter, mazicer. Daš pas. Preden obramba uspe prevzeti. Spravo, če delaš back-back blokado, skrinovej. Ok, dej žogo sem. Druga opcija, dam pas in jasno, vsaka obramba več ali manj igra jojo, razširi. Moj princip, razširi v podaljšek rakete, tako. In ko jaz grem pomagat na njegov dribling, se ti v šprintu vrneš nazaj ven, pas, odprt šut. Nemogoče, da to vjam. V redu. Naslednja opcija, daj mi žogo dol. Dal si mi žogo, razširi, isto. In jaz zdaj vidim, malo to se dogovorimo na treningu. Evo, spogledala se, naredim dribling, pet men, na uročanje. Hand off, evo, zablokiram, odprt šut. To so vse opcije, ki jih lahko koristimo, pet nazaj. Dajmo pas. Obramba, ostane blizu, ne reagira, ne gre na jojo. Evo, situacija, ušprinte mimo centra, imaš tle. Ali šut, uročanje šut, čim grem jaz, oziroma podana žoga, šut, če grem jaz
po krajši strani, s tem, da ta igralec ne gre preveč blizu, da ga ta center od tega igralca ne more kriti. Se pravi, vročanje oziroma pa podaja iz short corner, šut. Druga opcija, če sledim, ne vem žogo, če sledim tega obrambnega napadalca, evo, on je odteka, jaz ga sledim, grem za njim, ti mu postavi blok, postavimo blok, evo, jaz zamujam, podaja, noter, ukoliko tvoj igralec pomaga, finta uročanja, zicer. Ena situacija, ki je tudi zelo efikasna, se jo splača koristiti, dajmo še enega visoga igralca, recimo da si title. Podana žoga v globino, jaz spet igram jojo, pomagam na low post. Igra od zvrha, največka četvorka, če imamo tako razporeditev, prideš in me zalimaš v blokado s hrta. Evo, ti se samo razširi na vrh, podaja odprt čut. Jasno, da moramo na strani, stop. Jasno, na strani pomoči naredimo, peti v korner. Naredimo še en manevr, zato da ta igralec stle ne seka te žoge oziroma ne pomaga, ne more rotirati. In ti v trenutku, ko gre ta četvorka recimo v hrbtni blok, utekaš noter, ti se dvineš gor in ti raširaš v korner. Še ena situacija, ki se jo zelo uspešno da koristiti po podani žogi v globino. Prav, samo par situacij, par idej, kako napadati z igralcem, mislim, po podani žogi v globino na low post. Ker sem vam obljubil še 5-0 neke akcije, ki mislim, da se jih splača koristiti v mlajših starostnih kategorijah, pa da na hitro pokažemo, glede na to smo veliko časa zgubili. 2-1-2 razporeditela, se pravi, 2 beka, 1 dvojka, petica tle gor, četvorka, trojka recimo. Ajde. Poznate vsi te napade, to so odlična razporeditev za velik igre 1-1. Prvo, kje lahko iščemo, če imamo taga igralca, da znamo kreirati, je pas, oziroma zadriblaš malo na stran, ti se dvigni malo gor višji. Zakaj? Da potegneš obrambnega igralca na sebe, da ti vira podajo, se pravi, vidite, če gre podaja zdaj na 45 stopin. Evo, cela raketa, prosta izolacija 1-1. To je prvo, kjer dajete lahko igralce v situacije, da igrajo 1-1, da kreirajo, da koristijo svoje sposobnosti oziroma jih razvijajo. To, kar sem govoril na začetku. Če gremo zdaj samim napadom, ena opcija jasno podaja, uteči noter, ti postavi screen away, blok, nasprotno blokado za njega, za dvojko, ti uteči na drugo stran. Postaviš blok in čim je on šel mimo tebe, ti se obrneš in spremljaš za njim. Jaz sem obrambni igralec, dajmo pas. In zdaj, čim on dobi žogo, zalimaš mene v blok. Evo, prodor, imamo dobro, odlično razporeditev za napadanje zdaj, ali bomo iz pick and rolla takoj rešili situacijo, ali bomo podali dal ven in potem napadali, pa iskali dober spacing. To je prva opcija. Da razčistimo malo načine, različne načine vrste obrambo pick and rollu. Pet, ti si enka, ne? Si dal žogo pet v korner, četvorka je gor. Smo prišli v situacijo pick and rolla, tlele. Ok, pet. Prav, ajde, da gremo sam najbolj osnovne načine obramb. Prva je drop obramba, center v liniji, blokade, zoniranje, kakor hočete temu reči. Obrambni igralec ga spremlja, ti moraš napadati. Jaz vedno zahtevam od tega igralca, da maksimalno agresivno napada centra. Se pravi, moraš napasti igralca, vida drži ta spacing, a ta igralec se ne rola direktno noter pod koš, ker s tem jemlje širino temu oziroma prostor temu igralcu, da se napada, ampak se polkrožno rola, polkrožno po globini. Lahko tudi rečete temu banana cut. Polkrožno, da imamo dober spacing tudi med tem igralcem, ker maksimalno napada centra
in ti, ki se rolaš noter po globini. Razum? Jasno, da pol moraš gledati, kako obramba zdaj branja, bo delala late switch, če dela late switch, pet nazaj, v pik, še enkrat. Prav, največkrat obramba, pet, da bo bolj jasno, pet, da obrambni gravci, pride en bek, pa en center, ajde. En visok, nima veze, ali pa bek, ajde. Postavi se ti obrambo, ti si v njem, pa njem, ajde, blok. Zadriblaš, vrač, stop, stop, počas, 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 vrn se nazaj. Ajde. On napada zdaj centra, ti se odmikaš dol, ker moraš biti v liniji s svojim centrom. In zdaj, kaj se najbolj pogosto se godi, ta late switch, ti boš šel pred centra, ti boš zadribljal in boš pršel nad, tebe bo imel centr. Ti boš, on ne bo imel visoga gravca. Zdaj pa, da ti imaš, težko zaključiš proti centru, drži. Zadrži dribling, dribling, zadrži, razširi, vidva se pomakneta, čist, ti griš tako in tako, čist gor, čist gor, evo. In imaš miss match, igraš proti centru v zunanje pozicije in ga napadaš. Ok, gremo dalje, tla gor v pick and roll nazaj. Ajde, drugi način obrambe je iskakanje, ajde, postavi blok, ti iskoči. Kaj zahtevam na iskakanje? Stribling nazaj, visoko gor, visoko ven, podaja levo ali desno, ti se odrolaš noter, preko tretjega podajamo žogo v globino. Jasno, da lahko takoj podaš, oziroma da on samo fintira blokado, pa se odrola noter. To je iskakanje. Tretji način, recimo, da gre obramba spodaj, to verjamem, da se v mlajših kategorijah tudi zelo pogosto dogaja, ajde, blok, pet, spodaj. Evo, čim gre on v to stran, obrni se, zablokiraj ga še enkrat z druge strani diagonalno. Se pravi, jaz sem šel, postavljal prvi blok, drugi blok za diagonalno zaprem tega gravca, ki je šel spodaj, da ima on možnost spet napadati. In jasno, da je obramba ne more ići enkrat spodaj, če bo šla, bo šutiral, spod distance ga bo dal, ti čist njemu u hrbet, ti v korner, ti se polkrožno spet rolaš. Polkrožno. Nikoli direktno, ampak polkrožno. Praktično ti greš po enem robu rakete, ta bek gre po drugem robu rakete noter. Ajde recimo še obrambo u pick and rollu side. Se pravi, možno je, daj pasti ja, ko je bek enka je otekl, pa če gremo tle u štartu, screen away si postavilo za tega rakete, kriga. Screen away, postavi blok. On je šel sem, sprejema žogo, in jasno, da bojo obrambe se tudi temu prilagajale in mu ne opustila več, da gre na blok. Ne? Tvoja naloga je, da postaviš blok spodne strani in da ti zdaj napadaš spet centra, ki je obrambi. Spet ima meč situacija. Ne? Ti se odrolaš polkrožno. Mogoče en detalj, vrni se nazaj v pick and roll. Zelo zanimivo postavljanje blokade je, da ni od odspodej, da se ne postavljamo tako, ker centar zdaj ne vidi ostalih, da prideš in postaviš blokado s te strani z dritjo. Ker vam zdaj vse vidim, on zadribla, jaz spremljam boljša postavitev. Okay. Ajde, še par variant, kaj se zgodi, peta obrambe stran. Enka pet, ali pa dvojka tja gor, ti pet, mali gor, ti dol, ok. Petle na sredinu. Osnovna postavitev, 2-1-2, za začetek napada. Kaj se zgodi, če je tle dinaj, dinaj na guni strani, dinaj tam? Ne moramo nikakor uštartati to akcijo. Zadribli na stran, pretekaj, skrinavej, skrinavej, blok, kontra blok. Kontra blok za tega gravca, evo, dvojka, spremi žogo, takoj ga zalime, ista postavite, vse je ostalo isto. V redu. To je druga opcija, ajde, vrni nazaj na začetek. Peti tja, ti preteči. Tretja možnost. Ne gre podajati tja, ne gre podajati centru, imaš pas tja, ajde. Samo prenesemo žogo na drugo stranu, pas, ti uteči not. Ti teči not, ti zdaj njemu postavljaš blokado. Tako, spremi žogo, in igramo tle spet pick and roll in imamo dober razpored po napadanju. Ajde, vrni nazaj.
par idej, kako lahko postavljate te mlajše igralce v tej situaciji. Žoga centru, jasno, da otečeš maksimalno, probaš dobiti žogo, ti narediš korak gor in hand off z njim, evo. Tja, na drugo stranje, vse isto. Hand off. Vročaš mu žogo, lahko takoj napadeš, zabodeš noter, če obramba to pobrani, da je šla v spodi, igramo pick and roll. V redu? Evo, mogoče še dve najbolj zanimive situacije, pred nazaj gor. Mogoče malo manj znane, a za mene zelo interesantne za mlajše kategorije. Zakaj? Iz sledečega razloga, se pravi, dam pas. Jaz osebno zelo zagovarjam igro po globini, ne samo za centre, ampak tudi za beke. Če ste spremljali letos recimo Elektro, Žiga Zagorc, Splej, je igral po globini vsaj to, kar Salih Nuhanović. Pas na drugo stran, mislim pretekanje na drugo stran, stop, pod koš, pardon, pod koš, otečeš maksimalno pod koš. In imamo igralca, ki je sposoben igrati s hrbtom. Bek, dvojka, evo, lahko je enka, karkoli. In podaje men, spravo, če je jasno dal žogo pod koš, se boš ti spustil dol na low post, na drugo strani igramo, imamo dober space. Ukolikor si dal žogo men, evo, prideš v blokado, ti se razšireš in imamo spet pick and roll igra. V redu. Naslednja situacija, recimo, da hočemo zdaj spraviti, da ta igralec ne more igrati s hrbtom, pet. Ta igralec ne more igrati s hrbtom, hočemo spraviti igralca na drugi strani v kornerju na low post. Pas, teči, dol, tako, ti na vrhu delaš isto gibanje, skrina vej, tako, ok, daš mu žogo, tja na 45, malo više gor, tako, pas gor. In zdaj, njemu postavljamo blokado, tle, za na spodno low post pozicijo, post tap, a ti istočasno, ker si postavil blok, koristiš blokado petice, evo, screen for screener, se pravi, globina, šuter, v redu? Jasno, če ni bilo nič, imamo možnost pick and rolla, stali spremlja. Evo, pa še zadnja situacija, da nisem res predolg. Postavi se tam, daš pas centru. Ok. Greš v blokado temu igralcu dol, a ta igralc postavlja flare blok za njega. Se pravi, išči zdaj prvo. Četvorka postavlja blok za enko oziroma dvojko. Imaš možnost šuta. Če ni, je bil tle bek blokada, pet nazaj malo niži dol. Ti si mu prišel blok. Ti si prišel blok. Ajde, tle se malo navedeš. Blok. In greš hand off, evo. Jasno, da lahko tudi takoj tle kaznujemo, sicer hand off, daj mu žogo, takoj napadaš, oziroma repik. Postavi repik. Evo, dober spacing, rolaj, drži širino. Ok. Hvala lepa, fantje, mislim, da se zaslužijo en aplauz. Sem jih namatru. Okay, osnovna, res smo šli skozi ta spacing, čisto osnoven in na koncu, to, kar sem vam rekel, želel sem predstaviti napad, ki je, mislim, zelo koristen za te mlajše kategorije. Imate zunanje igralce, lahko postavljate po globini, visoke igralce, velik pick and roll igre, velik izolacij, kar mislim, da moramo dajeti podarek pri mlajših starostnih kategorijah. Spustil sem, glede na časovno omejitev, mogoče sodelovanje centrov namerno, ker mislim, da je tle pri mlajših kategorijah najmanj pomembno, po globini, se pravi dva centra, center post in te situacije, ki pa verjamem, da jih tudi vsi dobro poznate, tako da se tega nisem lotil. Jaz se vam zahvaljujem za vztrajnost,
da ste zdržali celo predavanje. Zdaj, če je kakšno vprašanje, rade vole odgovarjam. Če ni, hvala lepa. Hvala lepa vsem. Hvala lepa, Gašper.